Do zdaj smo se v našem spoznavanju vektorjev večinoma ukvarjali s števanjem in odštevanjem vektorjev. No, marsikomu pa se je verjetno porodilo vprašanje, lahko vektorje med sabo množimo in kakšen smisel ima sploh to. Tako da zdaj se bomo začeli ukvarjati s skalarnim produktom, pogledali si bomo, kaj se zgodi, če vektorje zmnožimo. Definicija pravi, da je skalarni produkt dveh vektorjev enak produktu velikosti prvega in drugega vektorja ter kosinusu vmesnega kota. Zdaj ta definicija sama po sebi nam nič ne pomeni, če se mi ne znamo stvari predstavljati. Tako da dajmo najprej narisati recimo en vektor A. Tole je vektor A. Potem pa narišimo še en vektor B. Tole je pa recimo vektor B. In med tema dvema vektorjema imamo en kot. Recimo kot alfa in ta kot meri 60 stopinj. No in gremo zdaj po tej definiciji. Se pravi skalarni produkt, mi imamo vektor A pomnožen z vektorjem B. Po naši definiciji je velikost prvega, se pravi recimo, če je A, dajmo reči, da je A 8, B je pa 5, recimo. Torej bomo imeli takole. A, pa potem krat in kosinus vmesnega kota. Vmesni kot med tema dvema vektorjema 60 stopinj. Se pravi takole. Kosinus alfa. No in če mi zdaj to zračunamo, imamo kaj? Imamo 8, krat 5, pa če bi bil čist dosleden, bi napisal takole, krat kosinus 60 stopinj je enako. 8 krat 5 je 40, kosinus 60 stopinj pa vemo, da je 1 polovica. Prav, takole krat nič cela 5 oziroma 1 polovica je enako 20. In kaj lahko zdaj vidimo? Zdaj lahko vidimo, da skalarni produkt nam da vedno neko število. Mi smo dobili tukaj neko vrednost, se pravi tole. Tole je vrednost 20. Ker če se spomnimo, recimo, seštevanja, kako bi te dva vektorja sešteli? Če bi hoteli sešteti te dva vektorja, bi recimo lahko uporabili paralelogramsko pravilo in bi dobili tukaj vmes bi dobil potem en nov vektor. In ta vektor bi bil A plus B. Takole. Kadar pa se ukvarjamo s skalarnim produktom, bom pa to zdaj ponazoril z enim primerom. Recimo, da imamo mi na tleh eno škatlo. Ali pa en težek kos kamna, recimo. Takole. In potem hočemo ta kamen, hočemo povleči, hočemo takole premakniti. Spravo, v tole smer bi radi potleha premaknili, pa nimamo nobenega vozička ali karkoli. No in mi se odločimo, da tukaj recimo pripnemo ene vrvi in potem takole mi tole zadevo pol vlečemo. Takole, to je ena taka ilustracija. No in če bi to situacijo opisali z vektori. Tukaj deluje en vektor, naša sila vleče tale kamen in s tlemi oziroma s tole točko mi oklepamo nek določen kot. Ampak nas se zanima samo to, koliko hiter oziroma kako bomo mi ta naš kamen premaknil takole vodoravno po tleh. Tukaj nas samo to zanima. Nas ne zanima, a gre lahko ta kamen v smer tega našega vektorja, s katerim vlečemo oziroma ki deluje na tej vrvici. Nas se zanima samo ta premik. Zato lahko skalarni produkt opišemo še na en drug način. Oziroma na način, kaj sploh je skalarni produkt. Dajmo še enkrat narisati ta vektor A, pa vektor B.
V marsikaterem učbeniku boste videli tudi ta zapis, da je skalarni produkt vektorja a in b enak dolžini oziroma velikosti vektorja a, ki je pomnožen s pravokotno, tole pr pomeni pravokotna projekcija vektorja b na vektor a. Zdaj, kaj to pomeni? To pomeni, da mi na vektorju a takole pravokotno potegnemo eno črto na konec vektorja b in potem narišemo pravokotno projekcijo na ta vektor a. A ne, kot tukaj vmes je še vedno 60 stopinj in če rečemo, da je, da je a še vedno enak 8, pa če je b še vedno enak 5, potem smo zdaj tukaj, a ne, smo dobili en pravokotni trikotnik, v katerem veljajo kotne funkcije. Tole je zdaj hipotenuza, tole je priležna kateta, a ne, tega kota, pa nasprotna kateta. Zato lahko tukaj zapišemo, a ne, kosinus alfa je tale pravokotna projekcija, pa bom zdaj to pravokotno projekcijo označil z x, sprav x je ena, x ulomljeno, naša hipotenuza, ne, priležna kateta ulomljeno hipotenuza, ki je pa vektor b. In če zdaj tole malo obrnemo, ne, da dobimo x, sprav kosinus alfa krat tale naš vektor b, zdaj lahko spet na podlagi te formule, sprav na podlagi te formule, lahko zapišemo skalarni produkt teh dveh vektorjev, ne, x in a. Se pravi, če bi imeli takole pol a krat x, a krat x krat kosinus. Kakšen je zdaj tukaj kosinus med tema dvema kotoma? Kosinus nič. A ne, in vemo, da kosinus nič je enak 1. Torej imamo 8 krat, če bi po tej formuli zračunali x, bi dobili 2,5. To lahko kar vtipkate, a ne? Kosinus 60 je 1 polovica krat, krat 8. Ne 8, pardon, krat 5. A ne? 5 deljeno z 2 je 2,5. Pa imamo tukaj 2,5 krat 1. In tole je enako 20. Se pravi, zdaj vemo, da je skalarni produkt dveh vektorjev tudi enak produktu dolžine prvega vektora, se pravi vektorja a, in pravokotne projekcije drugega vektorja na ta prvi vektor, ne, se pravi vektorja b. Se pravi, tole, kar je narisan tukaj, je popolnoma enako temu, ne, samo da smo tukaj to zapisali s to našo formulo, ki jo bomo uporabljali, ne. To je naša formula za ta naš skalarni produkt. Kje pa se najdejo primeri, ne, v resničnem življenju? Jaz sem si izbral enega iz ene videoigre, in sicer Mario Kart. Ko mi vozimo tale motorček, ne, imamo neko smer. In v igri so na tleh eni taki boosterji, ne, za hitrost, in če mi zapeljemo čez tole, a ne, nas tole takole katapultira naprej z neko večjo hitrostjo in si potem lahko priborimo neko prednost. No in tukaj, a ne, deluje skalarni produkt. Se pravi, če mi v tej smeri pripeljemo na tale booster, a ne, bomo multiplicirali našo hitrost. In to je skalarni produkt, a ne. Če mi pod nekim kotom pridemo, a ne, čez, se ne bo nič zgodilo. Tako da v takem primeru recimo ta skalarni produkt v realnem svetu je zelo težko poiskati. To je ena taka tehnična stvar. Se pa s tem veliko ukvarjajo seveda fiziki, pa v elektrotehniki srečamo velikokrat skalarni produkt. Tako da dajmo si mi zapomniti tole, a ne? Tole našo formulo za skalarni produkt.